Peter Pust, član ljubljanskega AC Kondorja, kapetan reprezentance. Vaši občutki pred odhodom na ta premierni dogodek? Občutki so euforični, ne? Tako da bomo videli, kaj se bo zgodilo tam. Določeni ste bili za kapetana, oziroma bolje rečeno izbrani strani igralcev, s katerimi se niti ne poznate najbolje. Dobro, verjetno je bilo to malo po starosti oziroma po izkušnjah, ki jih imam. Drugače pa, glede komunikacije, ne mislim, da ne bo nobenega problema tudi z igralci, ki jih ne poznam. Svoj čas ste igrali tudi v Avstriji. Kakšen bo vaš način doseganja zadetkov proti Nemcem, Slovakom, Moldavcem? Ja, bomo videli, ne. Ponovat pravijo, da zadnji moraš priti, da daš gole, ne. Tako da moja naloga je prvo obrambna, potem pa napadalna, ne. Tako da bomo videli, kako bo. Kako se bomo gor spoznali. Če bi Slovenija lahko sodelovala na kakšnih stavnicah, kam bi jo uvrstili, na kaj bi stavili, kakšno mesto na koncu? Ja, moj, glede na to, da imam tekmovalen načaj, se pravi, bi jaz zmer štartam na prvo mesto, ne. Zdaj pa, kar se bo zgodil, pustimo se presenetiti.